Lani, leta 2011, je minilo 30 let, kar je pri Pomurski založbi izšla skupinska pesniška zbirka Kot slutnja radovedno, v kateri se je poleg Milana Vincetiča in Valerije Perger literarno predstavil tudi Feri Lajnšček. Takrat je bila slutnja, danes je dejstvo. Ta literarni prvenec ni bil le napoved novih literarnih glasov iz sveta ob Muri, ampak, kar zadeva Lajnščka, tudi začetek ene najplodnejših literarnih poti v sodobni slovenski književnosti. To pot je Feri Lajnšček v minulih 30 letih izhodil v številne smeri in ustvaril raznolik literarni opus, ki obsega poezijo, pripovedno prozo, leposlovje za otroke in mlade, dramska besedila, radijske igre, esejistiko in scenaristiko. Ta pot je že zdaj posajana s toliko literarnimi znameni, da je treba za orientacijo med njimi vzeti v roke bibliografijo avtorjevih del. Ta izpričuje 11 pesniških zbirk za odrasle in 4 za otroke, 20 romanov za odrasle bralce in 3 mladinske romane, 26 slikanic, 42 izvedenih radijskih iger za odrasle in otroke, 2 knjigi kratke proze, več uprizorjenih dramskih besedil, 2 knjigi besedil za lutkovno in otroško gledališče ter 2 esejistični knjigi. A te knjige ne samevajo na policah knjižnic in tudi ne ždijo v skladiščih založb, ki so jih izdale. Feri Lajnšček je bran avtor. Doma in v tujini, kjer lahko njegova dela prebirajo v angleščini, nemščini, italijanščini, francoščini, madžarščini, češčini, slovaščini, hrvaščini, srbščini in makedonščini. V slovenskem jezikovno-kulturnem prostoru je, kakor kažejo empirični podatki, na samem vrhu lestvice branosti. Hkrati je Feri Lajnšček avtor, v katerega ustvarjalni osebnosti so se posrečeno zlili pretanjen občutek za besedo, glasbo in sliko. Zato ne preseneča, da slovenski režiserji v njegovi pripovedni prozi najdevajo hvaležno filmsko snov in da se za njegovo poezijo zanimajo glasbeni ustvarjalci. 6 predlogami za celovečerne filme in 4 za dokumentarne je Lajnšček največkrat adaptiran sodobni slovenski pisatelj, ki ga slovenska filmografija že šteje med moderne klasike. S pesemskimi besedili za glasbene skupine in zbore pa je nadaljevalec žlahne tradicije slovenskega glasbenega tekstopisja, kakor so ga v 60. in 70. letih prejšnjega stoletja vzpostavili na primer Gregor Strniša, Fran Milčinski Ježek in nekateri drugi avtorji. S svojimi besedili je Lajnšček v slovensko popularno glasbo nedvomno vnesel višje in estetsko zahtevnejše standarde. Isto mu je uspelo tudi na področju narečne književnosti, kjer je svojimi prekmurskimi pesmimi in pripovedmi dokazal, da narečje ni nujno le jezik zabavljaških kontaktnih radijskih oddaj in sredstvo za filmsko karakterizacijo kakšnega vaškega posebneža, ampak da je lahko kultiviran govor in prepričljiv literarni nagovor. Umetniško jedro Lajnščkovega ustvarjalnega opusa predstavljata leposlovje za otroke in mlade ter romanopisje. V mladinskih delih Lajnšček ni vzgojitelj, ki bi z dvignjenim kazalcem razlagal, kaj je prav in kaj ne. Tudi ni zvončkljavi idealizator otroštva, ampak skozi pretanjeno empatijo ustvarja tako imenovani zbliževalni, komunikativni tip mladinske književnosti, kakor so jo pisali najžlahtnejši slovenski mladinski ustvarjalci. V navezavi na to tradicijo je z občutkom za dialog z otroštvom, sposobnostjo čudenja, igrivostjo, bogatstvom domišljijskih in čutnih podob ter z jezikovno inovativnostjo ustvaril prepoznavno osebno poetiko. Ta pristop je posebej uspešno uresničil v zbirki avtorskih pravljic Mislice, za katero je leta 2001 prejel Večernico, nagrado za najboljše mladinsko literarno delo minulega leta. V Lajnščkovih romanih, za katere je doslej prejel že 3 vrhunske nagrade, 2 Kresnika in nagrado Prešernovega sklada, se prepletajo 3 velike teme – človekova identiteta, kolektivno nezavedno in ljubezen.
Čeprav so pogosto tesno povezane, pa je razberljivo, da si vprašanje identitete najpogosteje zastavljajo junaki njegove zgodnje pripovedne proze, in sicer ob zgodovinskih ali družbeno-civilizacijskih prelomih, ki usodno zaznamujejo njihovo bivanje. V drugi polovici 90-ih let, ko se je natančneje seznanil s psihološkim naukom Carla Gustava Junga, je začel literarno raziskovati tiste plasti človekove duševnosti, v katerih je zapisana pradavna kulturna, jezikovna, religiozna in ritualna dediščina človeštva ali tako imenovani kolektivni spomin oziroma kolektivno nezavedno. Osrednja tema njegovega pripovedništva pa je vsekakor ljubezen, ki je pri njem temeljno bivansko počelo, gonilna sila, ki njegove pripovedne osebe, zlasti ženske like, žene v usodno, a odrešujočo družbeno ali osebno akcijo. Ker gre za nadčasovne teme, jih Lajnšček lahko literarno uresničuje v različnih prostorih in časih, opazno pa je, da sta mu blizu preteklost in njeni zgodovinski dogodki v slovenskem panonskem prostoru. In prav ta prostor, Prekmurje in tudi Mursko Soboto, Lajnšček v duhu sodobnih kulturno-filozofsko-psiholoških iskanj ponovno umetniško prepričljivo obrisuje v slovenski literarni zemljevid. Po poetu prekmurskih ravnic Mišku Krajncu je ta prostor z Lajnščkom dobil svojega drugega barda. Številne literarno-zgodovinske obravnave njegovega literarnega opusa, uvrstitve njegovih del v literarne antologije in šolske učbenike, prevodi v druge jezike in literarne nagrade so zunanja potrditev, da je Feri Lajnšček kanonski avtor sodobne slovenske književnosti. Notranji in resnični dokaz tega pa je njegova živa in prepričljiva literatura. Z njo predstavlja za Prekmurje in Mursko Soboto, naj bo povedano v blagovnem jeziku, ki ga današnji svet menda bolj razume kot literarnega, prvovrsten kulturni kapital.